Vikend, ki je za nami, si bomo zapomnili predvsem po sneženju in mrzlem vremenu, kar je za ta letni čas normalno. Sneg je povzročil nekaj nevšečnosti v prometu, ampak hujšega tam ni bilo. Ker je snežna odeja nekoliko obilnejša, pa je v teh, sicer sivih časih, povzročil nemalo veselja, predvsem pri otrocih in vseh ljubiteljih zimske idile. Poudarki in nocojšnje oddaje. Minuli teden se je začel pouk v šolah s prilagojenim programom tudi v Litiji. Obnova trboveljskega pokopališča je primer dobre prakse. Občina Litija je pohitela z razpisi iz področja kulture, športa in sociale. Izlaški Eti podpira prostovoljstvo ne le na deklarativni ravni, ampak dejansko. Novoletne jelke, ki so krasile Staretov trg v Šmartnem pri Litiji, gredo na licitacijo. Minuli teden se je pričel pouk v šolah s prilagojenim programom v Sloveniji. Po skoraj 3 mesecih so v šolske klopi ponovno sedli učenci s posebnimi potrebami in kot zagotavljajo strokovnjaki iz tega področja, je to izjemnega pomena, predvsem v smislu socializacije, izvajanja terapevtskih in učnih programov. Tudi v Litijski osnovni šoli je pouk stekel po vseh usmeritvah NIJZ-ja in Ministrstva za šolstvo na veliko veselje učencev in učiteljev. Prva stvar, ki moram reči, da je treba zelo strogo izvajati navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. To je prva zadeva. Druga zadeva, da smo se v ponedeljek 4. januarja vsi učitelji oziroma zaposleni vključno s tehničnim kadrom testirali in lahko samo to povem, da lahko v celoti začnemo. Potem v torek se je pouk začel, začeli so ga praktično vsi učenci, samo razen izjeme enega učenca, ki je zaradi zdravstvenih težav, pa ne, povezane z boleznjo COVID-19, ostal doma. Zdaj pač izvajamo pouk, kolikor se le da, bom rekel, v normalnih okoliščinah pod strogim zdravstvenim režimom. Pouk izvajamo v celoti ta redni program, razširjeni program, podaljšeno bivanje, pa jutrne varstvo, pa v omejenem obsegu, pa skupin ne smemo združevati. Tako da smo pa zelo veseli, da smo nazaj, da lahko pač poskrbimo za te terapevtske posege in dejavnosti, kar se je videlo, to pa lahko že tudi rečem, da je upad socializacije zaradi nedruženja, zaradi manjšega stika z vrstniki, z učitelji, se kar pozna, no? Tako da je zelo veliko dela. Najprej je bilo veliko veselja, pač, ko so spet videli poslopje šole pa učitelje. Potem smo pa opozorili tudi eno zaskrbljenost in strah, ki je deloma posledica pač širšega dogajanja v družbi, pa tudi odnosa nekaterih staršev do, ne vem, zaščitnih ukrepov, nošenja maske, razkuževanja, druženja. Tako da načeloma se veselimo, je pa v zadju en tak strah, kaj bo. Zelo se zaskrbljeni, ker se tiče zdravja sebe, sošolcev, vrstnikov, pa tudi staršev. Nekateri imajo, živijo v skupnem gospodinstvu z babico, dedki, starejšimi in se na ta način, ko prihaja zdaj spet v šolo, pa na prevozih, se ogroženost povečuje. Tako da jih skrbi načeloma, se pa zelo veselijo. Projekt prenove trboveljskega pokopališča je bil izbran kot primer dobre prakse trajnostnega urbanega razvoja v okviru razpisa Mesta mestom. Trbovlje bodo tako prejele priznanje dobra praksa za trajnostni urbani razvoj, projekt pa bo vključen tudi v katalog Mesta mestom 3. Občina in komunala Trbovlje sta v novembru 2020 na ta razpis prijavili projekt prenove trboveljskega pokopališča. V okviru prijave so tam izpostavili nove ureditve, ki sledijo sodobnim razvojnim smernicam tako na področju urbanega razvoja, kot tudi na področju zmanjševanja odpadkov in optimizacije prostora. Po vsej Sloveniji se na pokopališčih soočajo s problematiko velikih količin odpadnih sveč, na mnogih pokopališčih pa se pojavlja tudi prostorska stiska. Saj širše mogoče in možne rešitve, ki jih je pač na področju sprejela komunala Trbovlje, pa so bile posvečene predvsem tej problematiki. Prenova pokopališča nam je omogočila optimizacijo rabo prostora, ter zmanjševanje količine odpadnih sveč in drugih odpadkov, ki nastajajo na pokopališču. S preureditvijo dela pokopališča v parkovno ureditev
smo pridobili dvakrat več prostora v primerjavi s klasičnimi grobnimi parcelami, uvedli pa smo tudi način novega obleževanja na območjih za rastros, montažne tablice z imeni pokojnikov. Zgradili smo sodobno kostnico, ki je namenjena shranjevanju ostankov zapuščenih grobov, s čimer smo omogočili njihovo ponovno pripravo za nove najemnike. Dejstvo je ta, da to investicijo smo vodili približno 3 leta, delala se v posameznih fazah, sledili pa smo sodobnim trendom pokopališč in potreb ljudi, ki z večjih grobov tudi prehajajo na niže. Tako smo ena izmed prvih občin, ki imamo gozdični pokop, se pravi, da je obeležje minimalno, praktično talna ploščica, kjer so vpisani imeni pokojnikov, vse skupaj pa je nekako v parku, kjer tudi ni potrebno vzdrževanje najemnikov, ampak park kot tak vzdržuje komunala. Investicija se je financirala iz tako imenovanih obnovitvenih investicij, se pravi iz najemnine, ki je infrastrukture, ki jo komunala plačuje občini, se pravi tudi projekt občine Trbovlje in komunale Trbovlje. Občina Litija je decembra sprejela proračun za letošnje in prihodnje leto. Tako so bile dane možnosti, da izvedejo razpise iz področja kulture, športa in socialnih zadev, kar je zagotovo razveseljivo, saj bodo lahko koristniki teh sredstev do njih prišli že bistveno prej kot pretekla leta. Sofinanciranje vseh teh programov je posebnega pomena, saj predstavljajo za marsikatero društvo osnovni pogoj, da sploh lahko deluje, česar se občina Litija zaveda in jim pomaga, kolikor je v njeni moči. Občina Litija je že v decembru lanskega leta sprejela lokalne programe športa, kulture, socialnega varstva in to nam omogoča, da lahko tudi razpise že objavimo čim prej v letošnjem letu. Mislim, da bodo na to še posebej, bom rekla, da bo to ta novica še posebej vesela za vsa društva, ki si pa želijo sofinanciranja čim prej. Mi bomo 15. januarja v uradnem listu objavili razpise tako za dejavnosti športa, kulture, socialnega varstva in tudi za mladinske programe. Ti razpisi bodo odprti do 19. februarja, v tem času verjamem, da bodo društva oddala in potem v roku 2 mesecev, tako da recimo aprila meseca bomo te postopke zaključili in bodo potem lahko že, bom rekla, pozno spomladi ali pa zgodaj poleti lahko društva koristila ta sredstva za njihove programe, za prireditve, tudi za stroške, ki jih imajo z prostori. Mislim, da bo to za letošnje leto zelo dobrodošlo. Je pa res, da včasih, ko razpise objavimo zelo zgodaj, ponavadi kakšno društvo tudi pozabi. Zaradi tega želimo dejansko z objavami tako na spletni strani, kot tudi se pravi v lokalnih medijih, bom rekla, apelirati na društva, da spremljajo. Kot smo že poročali, se v podjetju ETI Elektroelement zavedajo, kakšno težo ima v obdobju koronakrize pomoč podjetij, posameznikom in organizacijam, zato so svojim zaposlenim omogočili plačano odsotnost dela za upravljanje prostovoljne pomoči. Prostovoljstvo pri nas pomeni eno dobro in plemenito dejanje in z veseljem ga podpiramo. Pobuda je prišla strani zaposlenih in mi smo jo takoj sprejeli, ker se nam zdi res plemenita. Prostovoljna dela opravljajo v bolnišnici Trbovlje in pa v domu starejših občanov na Izlakah. Mi precej pomagamo v lokalnem okolju, pomagamo praktično skoraj vsem društvom, kulturnim, športnim, gasilcem. V zadnjem času smo najbolj ponosni na donacijo za respiratorje v bolnišnici Trbovlje in pa na računalniško opremo za srednjo tehniško šolo Trbovlje.
Vse štiri prostovoljke so poudarile, da so enostavno začutile, da morajo tudi one prispevati svoj delež v boju proti koronavirusu in sicer tistim, ki so najbolj ogroženi. Gre za izjemne okoliščine, ki jih lahko uspešno prebrodimo le skupaj, zato je pomembno, da vsak izmed nas prispeva, kar lahko. Delo je naporno, a hvaležnost skrbovancev oziroma bolnikov odtehta vse napore, so povedali v izjavi za javnost. V njej so prav tako zapisali, da Tomaž Medved, direktor v kadrovski družbi Trenkwalder, ki je prav tako podprl pobudo teh zaposlenih in poudaril širši pomen prostovoljstva, brez katerega številne aktivnosti, ki jih jemljemo danes kot samoumevne, ne bi bile mogoče, se skupaj z nevladnimi organizacijami in civilno družbo predstavljajo svojevrsten kolektiv anomalij v družbi, še posebej v kriznih situacijah. Prostovoljstvo je način življenja, ki na svojevrsten način bogati in gradi solidarnost, poglablja odnose med ljudmi, pri mladih pa prispeva tudi k njihovem razvoju, osebnosti rastni ter krepitvi lastnega sistema vrednot. Dinamika in delo v posebnih okoliščinah pa jim omogoča tudi pridobivanje dragocenih izkušenj. Staretov trg v Šmartnem pri Litiji je lanski praznični čas dočakal s posebno okrasitvijo. Krasile so ga novoletne jelke, okrašene z izdelki vrtca Šmartno in tako prijetno popestrile praznični čas. Pri tem je pomembno poudariti, da so bile smrečice žive, kar pomeni, da bodo rasle še naprej. To daje okoljevarstveno noto, kar je nedvomno vredno vse pohvale. Praznični čas je za nami, organizator okrasitve, javni zavod Bogenšperk, pa bo smrekice ponudil vsem zainteresiranim v nakup na posebni licitaciji. Res je, te novoletne smrečice v ozadju so nam polepšale praznični december, odzivi so bili zelo lepi. Zdaj smo se pa odločili, da tukaj ne zaključujemo zgodbe, da damo smrečicam priložnost, da živijo naprej, tako da bomo jih ponudili na licitaciji. Licitacija se bo pričela prihodnji ponedeljek, torej 18. januarja. Čist tehnično bo potekala na Facebook profilu Turizem Šmartno in pa usporedno tudi pred Ticom na oglasni deski tukaj na Staretovem trgu. Se pravi, nekdo, ki bo si določeno smrečico izbral, bo lahko ponudil ceno in potem bomo usporedno cene usklajevali tako na Facebook profilu kot na oglasni deski. Smrečice pa nosijo ime po vrednotah, tako da boste lahko si izbrali tudi glede na tisto vrednoto, ki jo imate, ki vam največ pomeni. Sredstva se bodo zbirala v poseben sklad vrtca Ciciban, ki je tudi sodeloval pri tej novoletni ukrasitvi. Namenjena pa bodo za dogodek, se pravi v tem letu predvidoma se bo zgodil športni dogodek, ki bo namenjen v prvi vrsti otrokom, bo pa tudi seveda zanimiv za vse občane in tudi druge. Vlada je 9. decembra sprejela odločbo, s katero je nosilcem posega v naravo dovolila prevlado javne koristi energetike nad javno koristijo ohranjanja narave za hidroelektrarno Mokrice na spodnji Savi. Poleg tega je jeseni 2020 prižgala zeleno luč za zajezitev srednje Save, kjer je od Tacna do Suhadola načrtovana veriga kar 10 novih velikih hidroelektraren. Več kot 50 znanstvenikov, raziskovalcev in strokovnjakov iz področji biologije, ekologije in naravovarstva, družboslovja ter predstavnikov naravovarstvenih organizacij je na pristojne državne organe, torej Ministrstvo za okolje in prostor ter Vlado Republike Slovenije, za poslance na parlamentarnim in zunajparlamentarne stranke ter parlamentarne odbore naslovilo poziv za ohranitev reke Save brez hidroelektraren. Več o tem pa v petkovih novicah na ETV. Splošne knjižnice so v lanskem letu delovale v skrajno omejenih razmerah. Korona kriza in z njo povezana karantena sta posegla tudi v njihovo delovanje, a kljub temu so z posojo gradiva knjižnice zadovoljne. Seveda je to bistveno manjše kot v normalnih razmerah, a vendar je pomembno dejstvo, da bralci tudi na tak način še vedno posegajo po eni izmed največjih kulturnih dobrin – knjigi. V Litijski knjižnici so pripravili pregled knjig, ki so jih bralci največkrat izposodili v lanskem novembru in decembru, katere so to, pa je povedala Aleksandra Mauretič.
Pozdravljeni! V drugem tednu novega leta v Litijski knjižnici ni sprememb pri poslovanju. V Litiji smo odprti vsak dan od ponedeljka do petka, v Šmartnem pa v torek popoldan in v petek dopoldan. Vsakih 14 dni je odprta tudi knjižnica v Gabrovki. Še vedno se gradivo naroča vnaprej, uporabniki v knjižnico ne vstopajo. Morda imamo ravno zaradi pripravljenega gradiva zaposleni občutek, da izposodimo ogromno gradiva. Če je tako, bomo izvedeli iz statistik, ki bomo pripravili za poročila. Morda pa je zanimivih nekaj podatkov o najbolj branih knjigah v novembru in decembru leta 2020. Pri odraslih se je najbolj izposojala Antigona, to pa zaradi obveznega branja v srednjih šolah. Med leposlovjem pa sledijo naslednji naslovi: Mesto deklet, Kaktus Hejvodove, Golobovo jezero. Zločin in kazen Dostojevskega tudi sodi na seznam obveznega branja. Ogledala medijsko prepoznavne Vesne Milek pa prav gotovo ne. Veseli nas, da so med najbolj branimi domači avtori. To je tudi Vlasta Nussdorfer s svojim zadnjim naslovom Nekaj vam želim povedati in Alenka Kesar z naslovom Druga žena. Poglejmo še, kaj so si najpogosteje izposodili mladi bralci. Izrazito vodijo knjige o Harryju Potterju. Sledi mu pustolovsko-zgodovinska zgodba Igorja Karlovška Ognjeno pleme, pa Pullmanov Pretanjeni nož. Mlade so omrežile zgodbe junakov Olimpa, avtorja Riordana. Med najpogosteje sposojenimi pa sta tudi Sivčev zadnji megažur, ki je za obvezno branje, in pa Gremo mi v tri krasne, avtorice Lorenzuti. Prepričani smo, da so dnevi brez pravih druženj znosnejši s knjigo v roki. Če ste brez ideje, kaj bi radi brali, nas pokličite. Svetovali bomo in vam poiskali tisto pravo, ki razsvetli tudi najtemnejšo noč. Srečno in nasvidenje iz knjižnice Litija. Iz občine Trbovlje sporočajo, da je le ta upravičena do nepovratnih sredstev v višini skoraj 500 tisoč evrov za operacijo odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Save občina Trbovlje. Skoraj 400 tisoč evrov sredstev bo občina Trbovlje prejela strani Evropske unije, nekaj manj kot 100 tisoč evrov pa z državnih sredstev. Celotna vrednost investicije sicer znaša dobrih 860 tisočakov. Več informacij bomo pripravili v petkovih novicah na ETV. Smo pri koncu prvih torkovih novic. Kot ste že lahko ugotovili, imamo sedaj za vas sveže novice dvakrat na teden, in sicer ob torkih in petkih ob 19.30 uri. Lep večer še naprej.